Torej, kako narediti tale efekt? Okay. Torej, imamo kompozicijo, katere nastavimo nastavitve 1218 k 740 29,97. To je za YouTube full screen, full frame varianta. To prenesemo v kompozicijo. Grafiko označimo vse lejere in Shift Ctrl C, da damo pre-compose, poimenujemo in za začetek je to to. Nato se odločimo, koliko kopij lejerjev bomo imeli, da bomo animirali. In glede na število izbranih lejerjev se postavimo na določen frame. Torej mi se bomo, jaz bom tukaj delal s 25 kopijami tega low lejerja, zato se bom postavil na 24. frame, ker je tudi nula sam frame. Vidiš, numbering starts at nula. Torej sedaj moraš zadevo opremiti, in sicer z CC bool action. Tukaj zmanjšaš na 35. In za začetek pustiš, tako je. Nato narišeš masko, ki jo animiraš. Sicer tako, da animiraš mask pad. Keyframe daš, se postaviš na začetek. In zadevo spremeniš, sicer držiš Ctrl in potegneš oboje skupaj. In sicer tak daleč, da dejansko ti ostane samo tako. Nič ti ne ostane, v bistvu črta ti ostane, ne? Izbereš zadnji toti keyframe in stisneš F9 za Easy Ease varianto. Nato masko dupliciraš, Ctrl D, in daš tukaj Subtract in daš tukaj 20 Mask Expansion. S tem dejansko dobiš efekt, ki ga aktiviraš s tem, da daš tukaj inverted oboje. In sedaj, če izklopiš tukaj maske, se dejansko vidi, da ima ta layer in vsak naslednji layer bo imel zgolj tele piksle vidne. Zadevo zapreš dol, se postaviš na layer collection številko, predstavlja število layerjev, ki jih misliš narediti, in dupliciraš Ctrl D toliko krat, koliko kopij si se zastavil. Jaz imam 25, nato jih označiš od spodaj navzgor, pomembno je vrstni red označevanja, torej od spodaj navzgor. Si na 24. frame-u, pomembno je, da si pozoren, da imaš tipkovnico vklopljeno na angleščino, in stisneš Alt Š in Alt Đ. S tem si celotno zadevo zmanjšal na en frame. Nato greš na Animation, Keyframe Assistant in klopiš Sequence Layers. In stisneš OK, tako ti jih postavi za en frame, ti vse zamakne. In zdaj, ko si še vedno na 24. frame-u, stisneš ponovno na Alt Š, da ti jih poravna na začetek. Stisneš M na tipkovnici, tako da se ti odprejo vse maske od vseh lejerjev in jih označiš oziroma deaktiviraš. Tako, stisneš ponovno M, da se zadeva dol zapre, in ponovno označiš vse lejerje. Se postaviš na začetek s tipko Home, stisneš Alt Š in pa Alt Home. Greš približno na 75. layer in stisneš Alt Đ in s tem dobiš to, kar vidiš zdaj. Nato izbereš enega v sredini, en layer na sredini, in ga osamiš in boš sedaj animiral pač zadeve. Dejansko se postaviš na en pač frame, ki bo predstavljal dolžino animacije. Jaz sem se odločil za 30. frame. In sedaj bom animiral scatter, rotation in pa ball size.
Označiš vse keyframe in stisneš F9, se postaviš na začetek s tipko Home in sedaj animiraš zadevo. Torej, scatter jih razpršiš, mogoče jih zarotiraš po Y osi, rečemo kar 220, scatter dajmo na 50, da bo konkretno vidno, in pa ball size damo na precej manj, tako na 16. Na to bom dodal tudi fast blur in pa exposure. Se bom postavil na 30. frame in pri fast blur keyframe blurriness 0, se postavil spet na začetek in blurriness povečal na 5. Glede na to, da so tako male pike, je 5 blura dovolj, če imaš pač večje pike, je pač druga nastavitev. Spet se postavim na 30. frame in pod exposure grem s page up za 2 frame nazaj in keyframe. Grem s page down spet na 30. frame, tukaj nastavim na 2 in spet s page down grem kakih 5-6 frame naprej in spet zadevo vrnem na 0. Na to izberem vse efekte, ki sem jih izdelal, kopiram. Izberem vse layerje, torej Ctrl A, grem na efekt, remove all in pa edit, paste. Tu moraš biti previden, tu mu zdaj dal spet Ctrl Z, torej da razveljavim zaradi, ker moraš biti obvezno s temle drsnikom na začetku, šele na to lahko prilepiš zadeve, drugače ne bojo prav prilepljene. In to je dejansko to. Sedaj pa greš spet označiš od spodaj na vzgor in greš pod File, Script, Run Script in poiščeš Sequencer, ki naredi isto, to pustiš ena, naredi isto, kot je prej naredil, se dejansko zamakne vse skupaj za frame. In dejansko je to to. Tu lahko daš Alt Č, približno na 75, ki pa bo tako že konec. Torej daš tukaj N, da se skupaj skrajšaš dol in pogledaš, kaj imaš. Jaz bom sedaj tukaj. In dejansko smo dobili tole, kar je točno to, kar smo iskali. Sedaj dejansko lahko zadevo popestrimo, tako da odpremo tale logo in dodamo barvo posameznemu layerju. In sicer tako, da gremo na layer, new, solid, katerakoli barva, glavno da make comp size, dupliciramo layer, ga postavimo nad to tega fill in tukaj dajmo track mate, tako da dejansko uporablja samo kot masko uporablja tale layer. Na to izberemo tale layer, ki predstavlja barvo, damo generate fill in sedaj izberemo katerikoli barvo želimo, primer na zeleno in tukaj nastavimo mode, eno katero nam pač želimo, color burn bom naenkrat tukaj izbral. In še za drugega in solid isto, postaviš mes, dupliciraš, postaviš nad, tukaj izbereš takole effect generate fill in izberem barvo, ki bo slična tej, mogoče malo posvetlimo ali pa jih damo drug odtenek. Tako, in damo spet na color burn. Tako, sedaj pa dejansko moraš zadevo animirati, da se ti bo naprimer zadeva spreminjala. Torej, zgolj opacity stisneš tipko T, se postaviš približno na 26. frame, oziroma na 36. frame, pardon, 36. frame in daš keyword
se postaviš na 28. frame. Tako je pravilno, se postaviš na 36. in daš 0. Isto narediš za tega. Tako. In pogledaš, kaj dobiš. In dobiš točno to, kaj si iskal, tale dejansko barvni prehod ustvariš, da pol spet vse skupaj sivo postane. Dejansko pa pol še moreš dodati končni logo. Sicer tako, da daš novo kompozicijo oba dva lejera, v tem primeru moja dva, in prvemu daš drop shadow, tukaj nastaviš na 180, da ti dejansko čist dol meče, malo daš na softness, povečaš, tukaj mogoče malo zmanjšaš intenziteto, in pa še glow, tukaj daš on top, dejansko je glow za tem vektorjem. Tukaj izbereš AB Colors in za barvo izbereš malo temnejšo zadevo. Če izbereš, vidiš razliko. Zdaj, če ti je ta lesenca prej temna, jo lahko tukaj s tem, s to lesenco, ki si jo na začetku delal drop shadow, malo umiliš. Izbereš glow, edit, copy in jo prilepiš sem, paste, tukaj izbereš alpha channel in je to to. In sedaj imaš te dve zadevi narejeni. Pogledaš tukaj noter, imaš tukaj zadeva shranjena, vihneš enter, da je preimenuješ, logo final. In zadevo daš pred vse druge lejerje, izbereš drugo barvo, da veš, da gre za tole zadevo in se postaviš približno na 60. frame, narišeš masko, oziroma se postaviš na 78. frame in pod mask pad narišeš key, se postaviš na 60. frame in masko animiraš. Zelo podobno na začetku, oziroma identičnemu temu na začetku, držiš kontrol in se skupaj stisneš v skol črto. In dejansko narediš še feather, ker precejšen. Ole, 40 in dejansko pogledaš, kaj imaš. In dejansko dobiš tole. Super. Sedaj bi lahko še dodal čisti glow. Torej, to bomo dali poimenovali v final. In bomo dali glow zraven. Tako, in bomo glow animirali glow intensity. Postaviš sem gor in ga daš na 0. Da ima malo to zgledalo. Mogoče celo pomakneš malo bolj nazaj. Pau. Super. Tako, in bistvo je s tem zadeva zaključena, lahko bi še dodal lejerje za tukaj ga v 3D postaviš in dodaš lejerje, kot so kamera 18.